Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 42. epizodo podcasta Goreči grm. 42 je seveda še prav posebna številka, saj jo je Douglas Adams v knjigi Štoparski vodnik po galaksiji označil za odgovor na vprašanje o življenju, vesolju in sploh vsem. No, v tej epizodi gostim Nejca Smoleta, župana občine Medvode, ki zdaj pri 36 letih zaključuje že drugi županski mandat. Ja, prvič je bil izvoljen kot takrat najmlajši župan pri 28 letih. Ko sem Nejca spoznal nekaj več kot leto dni nazaj, je mojo pozornost zbudilo predvsem dejstvo, kako pogosto pri svojem delu omenja pomen skupnosti. Dobri župani se praviloma spoznajo na gradbene projekte, urejanje cest, kanalizacije, izobraževalno vertikalo in podobne zelo uporabne stvari. Nejc pa, kot v epizodi pove tudi sam, na začetku o teh rečeh ni vedel prav veliko. Se je pa prav z namenom, da bi lahko bolje služil skupnosti, skozi čas izobrazil tudi o, kot pravi, zamašenih jaških, različnih granulacijah peska ali plasteh asfalta. Res, ne vem, če sem že kdaj srečal človeka, ki bi tako pristno in žarom govoril o pomenu skupnosti za naše blagostanje. In z Nejcem se strinjam, mnoge skupnosti nam razpadajo dobesedno pred očmi. Je pa še ena stvar, ki mi je v navdih. Nejc je župan, ki se je skalil skozi delovanje v civilni družbi. Kot kulturnik je prevzemal vedno odgovornejše naloge, pristal v društvenih vodah, pa na to v meddruštvenih, pa v krajevni skupnosti in na koncu na občini. Za seboj ni imel nobenega prav velikega patrona, ampak se je njegov krog delovanja vedno širil in širil, pravi da v večini primerov zaradi predolgega jezika. Preden začnemo, še vabilo, da na spletni strani socialniteden.si preberete poslanico letošnjega socialnega tedna z naslovom Počimo mehurčke. Zdaj pa, gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Nejc, dobrodošel v mojem podcastu. Lep pozdrav tebi in vsem, ki naj jo poslušajo in naj jo bodo poslušali. Hvala, da si uspel utrgati čas med množico aktivnosti. Najbrž jih je vedno dovolj, ne? Ni enega obdobja. Ali je poletje recimo malo bolj mirno, ko si župan? Zagotovo je poletje bolj mirno, po drugi strani pa res, da takrat je v teku največ investicij, tako da če želiš, si takrat lahko največ na terenu. Ampak, če sem iskren, vse je stvar prioritet, tudi to, da si človek vzame čas za takole stvar. Daj mi povej eno še pred vprašanje. A je vedno 100 stvari, ki te čaka na mizi, pa je vedno nek pritisk? Kot župan, v smislu, da je 100 odprtih stvari, mailov in vsega, ali obstaja pot, da se to ne bi zgodilo? Odlično vprašanje, ampak v mojem, da jaz bom ostal pri tistem prvem delu trditve, ne, da je vedno 100 stvari, zato ker delo v lokalnih skupnosti pač nekaj živga. Delo z ljudmi, delo v neki skupnosti pač nikoli ne more predvideti vseh situacij in zato je vedno kaj novega, nažalost tudi vedno stvari, ki pač ostajajo na mizi. Moja sodelavka, ki skrbi za urnik in za vse ostalo, naša sekretarka reče, tist kupček na desni strani mize se sumljivo veča, treba bo ostati pa malo podelati tisto, kar je. Tako da ja, v resnici, no, vedno je veliko stvari, ampak tako kot sem rekel, to je po mojem delu v skupnosti. Mm. Če bi imel prazen desen del pisalne mize, bi se ustrašil. Kako imaš to razporediti? Desen del je, so tekoče zadeve. Kakšna je pa sicer tvoja miza na fotkah zgleda kar pospravljena? Sej v resnici je. Ena anekdota je, malo potem, ko sem prišel na občino, moja tajnica, ki je še zdaj, no, čeprav je v pokoju, pa nam hod nazaj pomagati, ampak smo vsi zelo veseli, je kmal po mojem nastopu funkcije rekla, da se ji zdi, da enkrat bom pa mogel začeti delati, ki je videla, koliko je pospravljena miza. Ampak ne, tega se še vedno skušam držati, no, ker se drugač zgubiš. Torej, tisti kupček na desni strani, ja, vem, da imam tam noter zadeve, ki se jih je treba lotiti. Če bi bil bolj priden, ker nažalost nisem, pa bo redoljuben, pa manj kampanc in tako naprej, potem bi verjetno ta kupček bil manjši, ampak ja, vsak ima plus in minuse in to je sigurno moj velik minus.
Kakšen je pa algoritem jemanja stvari iz tega kupčka? A greš od zgoraj ali jih prioritiziraš ali kako to delaš? V resnici je tako, da približno vem, kaj v tistem kupčku je in potem, ko kakšna asociacija pride in se spomnim, tam noter je še nekaj od tega, potem začnem brskati in imam v tistem kupčku ustvarjalen nered ali kako se že temu reče, tako da jaz točno vem, kje v kjerem delu kupa približno je kakšna zadeva. V resnici nobenega reda v tistem kupu. Najbrž si pa tudi kar odprt župan, saj kar sem delal s teboj oziroma za vašo občino, se mi je tako zdelo, da si z zelo velik ljudmi na ti, z zelo velikim daješ vtis, da ste si domači, pa me zanima, aj to posledica županovanja, da se ti to zgodi, ali je to bilo že pred in je to na nek način pogoj, da sploh si župan, ne? Se pravi, kako se ta socialna mreža pri tep oblikuje, a je bilo večinoma že prej ali jo pol dobiš ful, ko si župan? Wow, dobro vprašanje. Verjetno del že prej. Verjetno je del razloga, da lahko postaneš župan tudi to, da neko socialno mrežo imaš. Vsaj v lokalnih skupnostih, kjer se ljudje odločajo na podlagi tega, a človeka poznajo ali ne. Si predstavljam, da v nekih res top petih občinah ali pa v neki ljubljanski občini je vse vprašanje, poznavanje kandidata ali pa človeka, ki bi lahko bil župan, manj relevantno kot drugje, no, zato ker ga pač ne moreš, verjetnost, da ga boš poznal, je precej manjša. V teh, recimo, srednje velikih lokalnih skupnostih je pa to še. Jaz mogoče že skozi delo prej in ko spoznaš veliko ljudi, zdaj se mi pa zdi, no, da če stvari delaš z neko strastjo, potem ta mreža kar nastaja, se mi zdi, da se kar zgodi, ne. Seveda, ko govorimo o nekih uradnih zadevah, ko se pogovarjamo na sestankih o čist resnih stvarih, ki imajo finančne konsekvence ali pa kjer je potrebno biti pravno previden, tam neka ta sproščenost za nekaj časa mora stopiti na strana. Ne? Ampak sicer pa jaz dostkrat rečem, da sem v resnici zaljubljen v naše kraje in da imam res rad ljudi, ki pri nas živijo, ki so del naše skupnosti. Jaz po 8 letih, ne vem, če bi upal reči za 3, pa jih po mojem tudi 3 ni, ki bi jim kaj zameril ali pa ki bi bil jezen na nje in tako, ker se mi zdi to vse brez veze, se pa seveda zavedamo, da smo vsak kaliber zase, ne? Da ima vsak svoje pluse in minuse, tako kot jih imam jaz verjetno še več kot ostali. Tudi kdo drug mogoče ni čistko narejen, kot bi si je želel, ampak to res ni razlog, da ne bi mogel skupaj živeti. Ja, sej, ko govorimo o skupnosti, ravno ta raznolikost se mi zdi, da se vedno bolj poglablja, da tudi pred 5-10 leti mogoče tudi COVID vpliv malo na to družbeno polarizacijo in tudi radikalizacijo. Ljudje vendarle so najbrž zelo drugačni, mnogi te najbrž zelo ne marajo. Ti si zdaj tako lepo, skor malo politično uglajeno rekel, ne, da vsak je pač po svoje človek, ampak kako to zares doživljaš? Ali pa ko dobiš nek, ne vem, a je hate speech tudi ali ne, ampak ali pa vsaj, ko dobiš neko res negativno, destruktivno kritiko, kaj vse narediš, ker mnogi od nas, ki hočemo iz sebe kaj narediti, se soočamo tudi z ostro negativnimi kritikami. Ne? Politiki znate to malo bolj špohendlat. Ja, ali pa smo mogoče samo politično korektni v govoru, vse to je res. Ne, ne jaz sem po naravi... A noter ti pa piskar razgovor. Ja, in raznese in piskar in vse. Ampak jaz sem po naravi kolerik, to je dejstvo, to vejo vsi moji sodelavci, kar ne štejem nujno v minus. Jaz zelo hiter povem zadeve, se trudim, da jih povem tako, da ljudi ne užalam. Se pravi, da res ne grem med personam nikoli, če me pa neka stvar motijo, pa zelo hiter povem. Čutiš, da se je to povečalo? Ah, absolutno, sigurno. Ta nestrpnost tudi do... Pa eksponentno. V zadnjih 3-4 letih eksponentno. Ne do nekih ranljivih skupin, ampak nasploh drug do druzga. Ne? Drug do druzga. Če smo včasih se bolj sprašvali, kakšen je odnos do ali manjšin ali ranljivih skupin ali tako, no zdaj, meni se zdi sicer zanimiv naš odnos do določenih ranljivih skupin, po tem smislu mislim predvsem starejše, recimo kot ranljive skupine, se je pokazalo, kakšen je nas odnos v zadnjih 3 letih, zelo jasno. Kot skupnosti, ne, jaz sem prepričan, če bi COVID najbolj ogrožal otroke in mlade bi te starejši niti pomislili, ne, a bojo ostali noter ali ne, medtem, ko je bila situacija obrnena, smo imeli 1000 in eno težavo, tako da ta egoizem se to, pač se je zelo jasno pokazal, še bolj kot prej, ne. Ne verjamem več v to, da smo sposobni zelo hitro recovery narediti. Tako. Oziroma bo prej potrebno se zelo strezniti, mogoče bo celo potrebna kakšna katarza, da bomo lahko potem zgradili še enkrat tisto, ker smo v času, ko smo imeli, se nam je zdelo brezvezno, starkopitno in tako naprej. Ne bom rekel, da večina ali pa da mainstream to ugotavlja, ampak tisti, ki pa zelo veliko delajo z ljudmi, pa sem vsaj tisti, s kjerim jaz govorim, več ali manj vsi opažajo, no, da smo tukaj zapluli v nek res
svet, ki je popolnoma razvrednoten, kjer ni nekih tistih osnov, ki se jih da držati in mogoče tisti starejši to manj opazijo, pri otrocih se mi zdi pa, da se bo to še bolj poznalo. Kam smo zajadrala noro, ampak res me zanima, ko dobiš eno porcijo svinarije na svojem krožniku. A ja, seveda, greva nazaj na to. Kakšen je proces, kakšen je algoritem v tvoji glavi ali v čustvih, da, da politično uglajeno nazaj odgovoriš? Ja, a moraš potlačati pa pol žena faše? Ne. Hecam te. Ja, ne, ne, to, zato sem tako direkt rekel, ker tega to se res trudim, da ne. Tlačati se ne splača, ne, slej, ko prej dobiš nazaj. Ne? Kolerik tudi težko, zelo težko nekaj tlačne. Kolerik zelo hiter pove in jaz to zelo hiter povem, zato sem res hvaležen za moje najožje sodelavce, ki so me sprejeli taga, ki sem. Brez njih ni teorije, da bi jaz karkoli sploh lahko delal. Včasih je najboljš pustiti vrata zaprta pisarne ene 5 minut, pol po 5 minutah pa se začnemo pogovarjati, kako, zadevo, kako na zadevo odreagira, čeprav no, v današnjem času, recimo, če govoriva o tem, o teh nekih situacijah, kjer ljudje reagirajo popolnoma nerazumljivo. No. Jaz ne razumem včasih, kje se to vse kopiče. Jaz dostkrat rečem, da ljudje rabijo občino tudi zato, ker rabijo en ventil, kjer lahko vse slabo vam pride, mal anekdotično recimo. Ja, s tem, da je najbrž občina sam eden od ventilov. Ja, verjetno res, no, verjetno res, ampak jaz se dostkrat hecam, ko zapade prvi sneg, recimo se te ventili vsi odprejo. Se pravi, ko ni spluženo v prvih 15 minutah, pa če ravno sploh ne gre nobeden od doma, ali pa če ravno bi to pomenili sam, da morajo vzeti lopato v roke, pa 5 metrov odmetati snega, to je že vir frustracije. In to zvonijo telefoni in ko, pol, ko se z ljudmi pogovarjaš, ugotoviš, no, kakšen telefon dejansko v takih momentih tudi kar prevzamem, ugotoviš, da jih sploh ni sneg zmotil, ne, ampak da so oni v resnici nezadovoljni s celim svetom. Tako da dostkrat si zdaj rečem, evo, pa je to mogoče moj odgovor, malo dolgi trajal, da se trudim ne soditi. Se pravi, da ne sodim več ljudi, če sem dva mandata nazaj, sem začel na občini, mislil, da vem vse, zdaj vem, da nič ne vem. Ne? Oziroma, da pač ne vem, kakšen boj bije vsak izmed nas in zato skušam čim manj soditi. Pa tudi veliko poslušanje, ne poslušanje najbrž dati, ne? Je dober recept. Zagotovo. V smislu, da imaš dve ušesi pa same na usta, ne? Zagotovo, to je ena modrost, nisem pa prepričan, če sem najboljši v tem. Župani po mojem ne slovimo potem kot zelo, zelo dobri poslušalci, ker vsak, ki gre za župana, je tudi malega. No. Vsak, ki gre za župana, ti si šel za župana, pa me zanima, kako se je razvijal ta tvoj klic, če bi temu sploh to rekel. A bi ti rekel temu klic ali ne? Ja bi, zagotovo. Si ga slišal prav, ali si postopoma ga izlegal kot sestavljal, ali kaj je bilo s njim? No, da bi glih rekel, da od prvega razreda naprej sem si želel biti župan, to bi se zlagal. Delo v skupnosti je bilo pa zagotovo nekaj, kar je verjetno tlakovalo pot pol za nadaljne odločitve. Ne? To, da so me v prvem razredu postavili na oder, pa iz odrankul nisem šel, to, da potem te jezik tepe. Kakšna je pa bila ta vloga v prvem razredu? V mojem času smo imeli še učiteljce, ki so zelo veliko dali na sodelovanje z lokalno skupnostjo in smo seveda nastopali od prvega razreda naprej na vseh proslavah. To si bil v Smledenku? V Smledniku, ja, ja. Na splošno ugotavljam... Ne, pa kaj si? Si pel, igral? Aj ne, pel, ne, bok nadej. Ne, pel res ne. Ker se mojega petja tiče, sem pol na srednji šoli mogel narediti obvezno audicijo v prvem letniku za pevski zbor, pa je profesor Močnik rekel, no, smole, vi pa kar doma ostante, ni treba pridati. Ne. Takrat sem vedel, da nimam kakšnega strašnega posluha. Ampak ne, igral sem pa zmerom rad, no, takrat so bile bolj to recitacije in kaj tazga, potem kasneje kakšne take predstavce fletne. Bolj, ko gledam nazaj, bolj ugotavljam, da sem imel tudi eno izredno srečo. Da so bili v meni zmerom ljudje, ki so me znali na prav način izvet. Se pravi, da so videli tam nekoga, ki je kaj pametval ali pa kaj takega, pa so potem rekli, no, če pa imaš ideje, pa prid, pa boš delal naprej. Zato dostkrat rečem, da me jezik tepe, ne? Oziroma, da sem vedno prehiter kaj rekel, ampak na drugi strani so bili neki zelo široki ljudje, dejansko učitelji, kot si predstavljaš, da so tisti učitelji z veliko. In kdo recimo, znaš kakšno zgodbo povedati tega, da so te potegnili v neko zgodbo zaradi jezika ali pa pametovanja? Ja, praktično vsaka. Od osnovne šole pa aktiviranje v neki šolski skupnosti, kjer smo bili pametni, pa smo pa potem bilo rečeno, no, če pa imate ideje, pa prite, pa kaj narete. To se je potem nadaljevalo v srednji šoli. Jaz sem imel tako zelo zanimivo izkušnjo srednjo šolo. Hodil sem na Škofijsko v Šentvid. Seveda, ko smo prišli v srednjo šolo, smo se vsi tisti odličnaki iz osnovne šole raztegnili spet od zadostenga ali pa ne zadostenga do odličnega. In seveda, jaz nisem bil pri tistih odličnih.
In seveda je bil to zame na začetku ogromen šok, res pa, da nisem imel nobenih učnih navad. Inač. Jaz sem resno razmišljal, da bi se prepisal, da pač to ni zame, no potem smo pa najdel dejaško skupnost, delo v dejaški skupnosti, ena taka lušna ekipa se je tam osnovala, sošolcev, ki še danes preživljamo veliko prostega časa skupaj, pa gremo skup na potovanje in tako v resnici pravih prijateljev. In tisti je bil recimo en tak korak, kjer sem jaz videl, da bi lahko v življenju zelo zabluzil ali pa ubral eno čist drugo pot, pa zato, ker so bili tam ljudje z veliko začetnico, pa res nočem nič idealizirati, pa nič. Ampak vem za profesorje oziroma profesorce, ki jih danes spoštujem veliko bolj, kot sem jih takrat, oziroma, kaj gledam nazaj, si rečem, wow, vi res imate poslanstvo. Ne? Enkrat kasneje so me sprašvali, kako sem to doživljal in to. In sem jim rekel, da res verjamem v to, da učitelji, a ne, če delaš na občini, mojim sodelavcem dostkrat rečem, mi imamo srečo, da zelo zafrkant ne moramo, ne. Na srečo nismo kirurgi, se pravi, če nekaj narobe naredimo, bomo lahko popravili na občini. Učitelji imajo pa veliko bolj odgovorno poslanstvo. Se pravi, tista mlada drevesa ukrivljajo, preko njihovega zgleda rastejo, pa če to priznajo takrat ali pa ne. Sem res hvaležen, no, ogromen jih je, jih sploh ne pupal po priimku izpostavljati, ampak sej vedo tisti, še danes smo na mailih in tako, ko se srečamo, bih človek kar objel pa ne upa, zato ker smo mi zdaj odrasli in oni odrasli, ampak ena taka simpatična zgodba pa tudi, kako sem postal katehet, ne, in kako sem to počel 18 let do letošnje jeseni. Ravno tako sem pametval našemu župniku, kako se mi zdi, da bi moral verug potekati drugače in je bil neverjeten, je bil takrat, je rekel, no, ti, ko si tako pameten, boš pa pol septembra začel prvočke učiti, ne. Ko sem začel s prvočki in potem kmal čez nekaj let imel vse razrede razen tretjega do... Čak, koliko si pol posvetil katehetskim dejavnostim? Ja, kar ene 10 let bi rekel, da sem imel pač vse razrede razen tretjega, to 8 razredov pol, ja. Wow. To sem imel 2 dneva, ponedeljek pa torek, no, potem, ko sem šel pa naprej na občino, torej 8 let nazaj sem pa nekak mal spregel, pa sem imel samo še 7, 8, 9 razred do lanskega leta. Wow. Zdaj si pa dobil, če te prav razumem, predšolske? Zdaj sem dobil pa predšolske obveznosti in sem rekel, da je zanimivo, no, ko se enkrat, recimo, aj se temu reče poučevanje ali kakorkol, kako tam čas drugače teče, ne? Počutiš se mladega, to je enkrat ena, nikoli nisem tega varil, dokler pač sam ne izkusaš, ampak pol, ko pa začnejo 7 razred hoditi otroci tvojih prijateljev, takrat se pa zamisliš, pa rečeš, oj, ej, mogoče pa reši čas, da neham. Kot župan si bil med najmlajšimi ali celo najmlajši, ne? Takrat, ko sem bil izvoljen, ja, z 28-imi, ja. Si bil najmlajši kot fotor, torej letos, ne? Delač od tega. Si pa kar. Delač od tega, ja. Starejši, ne? Ampak se mi zdi, da ja, vsaka stvar pač pride takrat, ki je prav in tudi tale naloga, moram reči, da sem pa zagotov najbolj hvaležen na svetu, da jo lahko imam. Je lepa, ne? Čudovita. Kako je mi hčerki? Julija in pa danes ima 5 mesecev in me že uvija okrog prsta, to jasno. Vendarle bi se rad vrnil še nazaj na to dejaško skupnost. Kakšne projekte ste to delali? Katere kompetence si tam dobil? Kako si ta klic tam pol oblikoval? Tako kot sem rekel, bilo je vprašanje, ali se prepišem na drugo šolo ali pa začnem neki z nečim se ukvarjati. Zdaj, dam blestev pa rezultatih v šoli, to je bilo jasno, da ne, oziroma sem bil prelen, da bi. A si v bistvu iskal področje, kjer boš blestev, ali kaj? Da bi blestev, ne, to bi upal reči, da ne, bolj področje, kjer bi se lahko izražal. Ne. Uh-huh. Zdaj, glede na to, da umetniško, kar se petja tiče, smo ugotovili, da karijere ne bo, slikanje tudi ni bilo nekaj, o čemer bi zelo blestev, fizika, kemija, ti naravoslovni predmeti mi še danes niso jasni, tako da je ostalo res zelo osko področje, ki bi lahko delal. Ne, in... Kako bi pa definiral to področje? Dobro vprašanje, po mojem je to področje dela v skupnosti, no, pa kakor se neumno sliši, ampak dejansko, to je nekaj, v čemer res uživam. No. Uh-huh. In takrat smo začeli s takimi projekti od tega, da smo postavili na neke nove temelje, takrat dejaško skupnost, 2 leti smo delali, naredili, mislim, da je bil dramski festival, ok, tukaj je bilo rekel zato, ker pač nam je bilo to blizu, potem pa zelo spodbujaleno kritično razmišljanje pri dijakih. Spomnim se dobrega prijatelja Petra, ki je organiziral škofijsko strelo. Jaz mislim, da je to še zmer obstaja, če prav vem. Takrat, kar je bilo nam zanimivo, ne, mi smo seveda takrat probavali meje. To je bila škofijska gimnazija, mi smo pa vabili ortoleve tudi, da so prišli na razno razne okrogle mize. Prvo nam je bil zelo zanimiv odziv, ker so nas ravnatelj, tedanji profesor Mlakar in tako zelo spodbujali k temu. In tam so se odpirale res ene kvalitetne razprave. Jaz sem včasih celo verjel, da
da ne vem, če je obstajalo kakšno soočenje, pred volitvami smo tudi soočenje naredili in tako, če je obstajalo kakšno soočenje, kjer so lahko levi in desni tako korektno, tako kulturno razpravljali vsebinsko. Lahko, da je bila pač to sam naš pogled, ne, pa da so obstajali neki, čeprav danes, kaj gledam, se mi zdi, da ni zelo veliko takih okolij, kjer bi tako lahko razpravljali. To so bile recimo na take točke, kjer smo zelo delali tudi na povezovanju, tudi na takem čist dijaškem žuru, na tem, da smo si dol nadgradili prostore za dijake in tako naprej, da velikega ukvarjanja s tem, kako se imeti lušten in kako odraščati v tistih letih. In če potem porineva naprej to tvoj klic za delo v skupnosti oziroma področje, tvoje močno področje, kako se je pol to kazalo, razvijalo naprej? Predvsem v delu v lokalni skupnosti. Potem kasneje sem začel na dveh tirnicah delati. Ne. Eno je bilo tisto, da preživiš, ne, oziroma... Za denar, tako ja, jaz bi rekel, da kar se faksa tiče, še do danes nisem pretirano uspešen, še zdaj vsakeč, ko med vodah kaj kopljajo, pravi, da županovo diplomo išejo. Ti ni uspelo. Sem v procesu zaključevanja že zadnjih 8 let izpite, imam po mojem že 10 let vse narejene, zaključenega pisnega izdelka, pa kar ne spravim iz rok. Pa nisi tudi režiser, si pisal tudi kakšne igre najbrž, ne? Adaptiral jih, ja. Ne, sej res zanimiv, ja. Vrče moraš še diplomo adaptirati. Ja, sej pri diplomskem delu nisem prepričan, če ni res, ni nekega strašnega intelektualnega napora tam noter, se so več ali manj se skor zahteva, da se citira in tako. In ker pač na tem delu, recimo na študiju prava, mi ni bil tolih nek strašen izziv, se je to delo v skupnosti nadaljevalo. No. V društvih po srcu sicer kulturnik, ampak drugače tudi turističnih društvih, pa lokalni turistični vodič, si ves čas vpet v kraju dogajanje, potem tudi v domačo krajevno skupnost, pa potem, ko enkrat začneš na nivoju krajevne skupnosti delati, začneš prej ali slej razmišljati tudi o tem, da bi šel občinski svet, pa si potem v občinskem svetu, pa imaš tam kakšen odbor, pa to čez in potem nekako pridemo do leta 2014. Kako ti je pa kliknilo, jaz bi pa lahko tole probal za župana? Kako se spomniš tistega trenutka, ko ti je kliknilo? Spomnim se tako, da sem takrat delal že nekaj let v Leku. To je bila meni noro lepa izkušnja. Tudi spet ena stvar, ki sem hvaležen vsem, ki so me tam spremljali, od tega, da sem prišel za en mesec pomagati leta 2009, pa pač nikoli nisem od tam tako šel, tudi ogromen enih prijateljstv, ogromen vzornikov bi lahko tudi rekel, ali pa ljudi, ki jih še danes občudujem, kako so znali določene zadeve zapelati, bi si sam želel, da bi kdaj imel ta znanja. No, ampak dejstvo je pa bilo, ne, da se je bilo treba po 28-ih pa počas odločiti, da te dvotirnosti, v kjeri sem prej govoril, ves čas ne moreš pelati, ne. Oziroma nekaj začne šepati. Jaz srcem sem bil vedno pri delu v kraju in spomnim se enega zelo odkritega pogovora v službi takrat oziroma v Leku, kjer sem povedal, da pač bi se res rad stehtal pol leta ali pa ja, dobrega pol leta kasneje so bile volitve in ves čas sem imel ta občutek, ok, če zdaj ne bom poskusil, potem si bom celo življenje učitev. Če zdaj poskusim, pa ljudje rečejo, da neke moje vizije ne delijo, nič hudega. Jaz ne bom šel v Savo zaradi tega, ampak bom čist lepo naprej živel, pa nikoli si ne bom nič učitev. No, in to je bila, in spet na drugi strani sem imel tako razumevanje, da so razumeli, da bi to rad poskusil, saj so me tudi poznali, saj so videli, da sem z glavo mogoče včasih tudi kje drugje. In potem je spet ena skupina krasnih prijateljev, ki je rekla, pa dajmo probati. To je bilo v resnici. Oni so dali sebe not tudi. Ful. Meni je ena stvar jasna, nobena stvar ti ne uspe zaradi tebe. Uh-huh. Če ti uspe zato, ker... Zaradi ekipe. Ne? Ekipa, skupina, ki v to verjame in ta skupina mora biti ravno prav nora. Tako pozitivno nora, pa kjerkoli projekt se lotaš in potem se res naredijo čudeži, ne? In ta ekipa je obstajala že odprej ali se je formirala okrog? Neko jedro že moglo obstajati? Ja, to so kulturniki. Ja, to smo bili igravci mi. Mi sami se rečemo kulturniki, ljubiteljski igravci. A pa so vam rekli, kdaj, da je Metelkova prevzela občino? Sploh ne, zato ker, mi smo bolj taki vaška liga, tako da smo precej bolj predvidljivi. Ampak takrat, ko jaz še malo rovarjam v to, ker je vendarle to naslov tega podcasta in pa mi kdaj kdo reče, sej bil v redu gost, ne, ampak o gorečih grmih pa ni kaj dosti povedal. Ja. Ti, ki si imel misel, jaz bi se rad stehtal, je ta misel že bila v teb. Ja. Enkrat pred tem ti je pa najbrž mogel klikant, ne, pa sploh dobiti si mogel to samozavest. Tole bi pa jaz probal, ne, sploh da si upaš probati. Težko bi rekel, da je bil to enkraten klik, uh-huh. Ne. Jaz mislim, da se ti to dogaja skozi čas. Tako kot sem prej rekel, če
če delaš v skupnosti, potem vidiš pluse in minuse. In če želiš ene stvari izboljšati, pač potem vidiš, da moraš prevzeti odgovornost. Enostavno si šel na večji krogec, ne? Točno tako. Ker vmes si bil tudi nek predsednik neke kulturne, zveze kulturnih društev, ne? To je že malo večji krogec. Tako, predsednik krajevne skupnosti, pa hkrati predsednik občinske kulturne zveze, ki je združevala takrat 10 društev kulturnih v naši občini. To so že kar veliki krogci, pa najbrž si bil že takrat tudi v občinskem svetu, pa ali kaj? 2010-2014 sem bil potem tudi v občinskem svetu, ja. Tako da ja, so večji krogci. Ej, koliko si bil ti star, ko si bil predsednik krajevne skupnosti? 28-4, 24. Ker to so ponavad neki taki brkoti par 60-ih, ki so ta glavni džombe, tipa 24 leten mulc. Ko si poslušalci spomenemo, kaj smo mi počeli pri 24-ih, glih to mi se ni jasno. Se sem jaz tudi, sigurno. Ta tvoja pot do 24-ga, da rataš predsednik krajevne skupnosti. Kakšna mladost je to bila? A ti si skos se angažiral? Ja, samo ali to. Ali kaj? Ma ja, samo to. Mnogi mladi, ko pridejo v študentska leta, pa pol naprej, kaj do 30-ga, pa tudi do 35-ga, se jim kar malo razvoj ustav. Ne prevzemajo nekih odgovornosti, a ne? Ti si bi pa glih po obratni poti. Ne? Mogoče sem zdaj ravno kar odkril eno svetlo točko, ki jo moram ustrezno prezentirati mojim domačim, torej to je zdaj, mogoče razlog o tem, da nikoli nisem bil resen študent, ne? Uh-huh. Da bi zdaj zelo pridno na faks hodil in tako, jaz sem vedno se ukvarjal z drugimi zadevami. Ne? Ja. In nekega študentskega življenja v resnici nisem nekaj zelo velik izkusil. Pa se zaradi tega čisto če se kiram, ker je bilo toliko drugih stvari. Ampak ja, jaz mislim, da treba je stvari tudi gledati z manj strahu. Mi v ogromno stvarih vidimo baobave. Vedno bolj sem prepričan, ali pa skozi bolj z vsako izkušnjo več se učim, da je ogromno je papirnatih zmajev. Ne? Ogromno enih strahov, ki pa v resnici so strahovi samo dokler se jih ne loteš. Ne? Pa pustimo zdaj diplomsko delo, ki je verjetno eden izmed njih, kjer sem zelo slab. A ne? Ampak krajevna skupnost, ki si rekel... To se sliš zelo oddaljeno, pa ni. Ne? Mah, kje? To pač sem pomeni, da si... V resnici je to nekih 8 ljudi s svojimi karakteri in če 2 od njih naštudiraš, si že not. Ne? Pa v resnici gre za to, da če si ti malo lokalno aktiven, pri tem, kako smo zdaj ratali apatični, ne? Če si malo lokalno aktiven, to ni nobena umetnost. Te usrka sistem. Čist. In tudi ni nič posebenega, da se moraš zdaj tam, da bi se mogel bat. Jaz mislim, da če greš v ene zadeve z pozitivno naravnanostjo, pa z enimi iskrenimi nameni, potem te nima bi česa strah, ker na vsaki točki lahko tudi priznaš, tega ne vem, kako ne bi pa vedel, če sem ta prvič zdaj tukaj. Ne? Povejte mi, pa bomo gledali, da pol naslednjič bomo že tako pelalko, ker mislite, da je prav, če so to neki poročila ali kaj bi človeka lahko bilo strah. Ne? Vse ja. Ostalo, ker je pa delal v skupnosti... Kaj bojo pa ljudje rekli, to je ponavadi strah, ne? Mislim, jaz tukaj nekega strahu nimam, ker kaj bojo pa ljudi rekli, ne se aktivirajo, pa ne začnejo delati, pa jo pa lahko sodil. Ne? Do takrat pa za neke kauč komentatorje se ja, pomeni zdi, da je brez veze se sekirati. Če ti nimaš nek... Očitno si imel neko notranjo samozavest, ne? Ja, verjetno ja, no, to bi rekel se, kako sem prej zdaj, to, kaj je zdrava stopna samozavesti, kje zdaj prideš v nezdrav del, da ne rečem temu, kako drugač, to po mojem je tudi zelo pomembno, da se znaš v ogledalo gledati in ves čas spraševati, ne, do kje gre, ampak ja, en del samozavesti sigurno mora biti za to, konc koncev tudi izpostavce, vsaka ta zadeva je točka javnega nastopanja, ampak tukaj je pa gotov, če se pogleda nazaj, res spet ena velika zasluga učiteljev, ne. Da te znajo opolnomočiti, pa kakor se to neumno sliš, že v osnovni šoli, da ti znajo reči, da imej svoje mnenje. Ko sem jaz zdaj spremljal generacije teh 18 leta, ne, sploh zdaj zadnjih 8, sem je 7, 8, 9 razred, spremljaš generacije, ki so čist frapirane, ki jim rečeš, da v 9. razredu bojo pa pisale sej. Kaj to je sej, zakaj bomo pisali sej in tako? Ja, zato, da boste znali stati za svojim mnenjem, pa ne mi razlagati zdaj tist, ker mislite, da morate pisati zato, ker ste pač prveruko, ampak stojte za tem, ker je... A ja, prveruko so ti pisali ja, sej? Ja, jaz sem zelo staromoden, ker se tega tiče, je bila tudi ena anekdota, da je prišel en obisk v župnišče iz Škofije in je sprašal našega župnika, kaj je to čevlov v predverju, in je rekel, da ima necveruk, in je rekel, jih je podavil, da je taka tišina, ampak pravi, ni res še tista old fashion, se pravi, eden govori, ampak hkrati smo se imeli pa, vsaj meni se je zdelno, da smo res odpirali tudi s temi mladimi, ki se sprašujejo ena vprašanja, ki so za njih zelo pomembna, pa ne vem, če jih znamo še nagovarjati. Ne? 9. razred o tem, kam bojo šli, kaj je njihov cilj oziroma kaj je njihovo poslanstvo. Pač šole to ne bom trdil, ker poznam premalo, da bi lahko karkoli sodil, a ne? Ampak občutek sem pa imel, da se ne znajo več tega lotevati. Ne, tega predmeta ni. No, to ne poznam, ne? Se pravim, jaz sem zdaj z vrtcem začel ukvarjati, pa čas ne, šolo res pač, premalo poznam, da bi upal soditi. Zdaj se karierna orientacija uvaja, ne, počas v šolski sistem,
pol pa življenjska orientacija je pa še mal bolj problematična kot karjerna orientacija, ker v karjeri ajde se sme govoriti o javnem prostoru, o poslanstvu, pa o ne, takih stvarih, kot lele govoriva, je pa kar mal težko, ne. Ja, jaz sem vedno skeptičen, kadar slišim, da se uvaja neki noga, pa ima tak ime predmeta, da ga že pol ljudi ne razume. Se mi zdi zelo pomembno, da stopimo spet korak nazaj. Tako. Pa da se kdo s temi mladimi zna, pa hoče pogovarjati. To ni treba neke jedrske znanosti iz tega delati. Dost je sam, da se jih posluša in te otroci don so res mrsih, da je toliko zgubljeni. Toliko enih stvari jih bombardira, ampak oni v resnic, nobeden se z njimi ne usede, pa jih ne posluša. In če se sam tam ustaviš, pa samo to, mogoče bi mogli tudi kot družba na tem res veliko več delati, pa brez nekih strašnih, ne vem kaj vse, ampak sam usesti se pa te mlade poslušati, pa učiti jih, da imajo lahko mnenje, pa da morajo imeti mnenje. A ne? Pa se sprašujemo, zakva toliko pada od udeležbe na volitvah do neke, pardon, aktivne participacije in vse. Ja, zakaj? Zato, ker se nobeden mladim ne reče, da je to vrednota. Da to, ma ne samo vrednota, to je dolžnost vsakega človeka, odkar smo z jam zlezali, je to naša dolžnost, da povemo. In če enkrat, po mojem, tako gledaš pol tisto, kar sva na začetku govorila, ne, da je mogoče politično korektno, da je vsak ima svoje napake, pa se imamo vsi radi, ampak v resnici tako je. Ne. Ti, če vidiš, da se ima lahko nekdo čist drugačne poglede, ampak če v tem ni zloben, pa mogoče, če dovolj široko gledaš tudi neko demokracijo in vse, potem nimaš osnove, da bi nekoga sovražil ali pa ne vem kaj prodnemo. Pač upaš, da uspeš nagovoriti večino s tem pogledom, ki ga imaš, če ne, je pa pač pogled očitno večine drugačen, sej. Daj povej, kako se z županskega mesta sploh vidi ta aktivna participacija občanov? A so skos eni in isti, ki participirajo, pol je pa velika večina nemih, ali se da sam moršiti od hiše do hiše, pa si ful časa vzeti, pa je to itak misija nemogoče. Kako zgleda z tvojega vidika ta participacija pa gradnje skupnosti? Zdaj prideva v del pogovora, kjer mogoče ne bom zelo optimističen. Od hiše do hiše je nemogoče. Sploh v skupnostih, ki so mal večje. Mogoče v teh nekih mikro okoljih še lahko. Pričemer zdaj spet vprašanje, koliko sploh še od hiše do hiše hodimo. Koliko se pa sosedje poznajo, koliko pa sosed ne bo čuden gledal, če prideš kar k njemu, pa mu nekaj težiš za neko zadevo. Drug del, ne, okrog tega, kolikšen je procent ljudi, ki so aktivnih, doskrat rečem na razno raznih dogodkih, ki jih imamo, da v Medvodah, mislim, da 17.000 nas je, od tega istih 1.000 gledam povsod. Pa to mislim sicer zelo pozitivno, od unih 1.000. 6%. Ampak, a ni žalostno, da je pač, pol tudi nisem čist prepričan, je žalostno ali ni žalostno, to pač stanje tako je, ne? Jaz doskrat rečem še hvala Bogu, da imamo teh tavžant, ker če še teh tavžant ne bilo, pa potem bi bilo pa vladanje sila enostavno, pa kjerkoli, vprašanje pa, če bi sploh imelo še kakšen smisel. Ne? No in tukaj, tako sem prej rekel, nisem pretirano optimističen, ker se mi zdi, da aktivno delo v skupnosti se neka zainteresiranost pada, ampak res rapidno pada. Razlogov je pa večno, se mi zdi. Pa tudi, ko sva se pogovarjala že prej, mi je bilo zanimivo, ko si enkrat omenil, da krajevne skupnosti so imele v času vse malo več pristojnosti, zdaj pa občina tudi v tvojem mandatu konc koncev veliko stvari nase prevzame, pa zrihta in pol se krajevni skupnosti ni treba več za toliko stvari potruditi in pol tudi mogoče stranski učinek tega, da si v narekovajih dober župan, je pol nižja participacija, čist na tej krajevni ravni. Ne? Ja, to je ena stvar, o kjeri se res veliko sprašujem. A smo tukaj naredili dobro ali slabo? Lokalne skupnosti se mi zdi, da so postale neko slepo črevo lokalne samouprave. Ostajajo zato, ker noben nima poguma jih ukinati, po drugi strani pa nimajo nobene resne funkcije več. Ne. Se pravi, jaz se spomnim, ko so bile Medvode, ne spomnim se, ne, ampak ko sem bral zapisnike, pa tako, ko so bile Medvode še del občine Ljubljana Šiška, v tistem sistemu so imele krajevne skupnosti veliko večje pristojnosti. Ne. Pa ne gre sam za finančne pristojnosti, predvsem gre za pristojnost, da tisto, kar se na nivoju krajevne skupnosti odločijo, potem rezonira tudi naprej in se to upošteva. Ampak le pa treba spet, ni tako zelo enostavno, kot bi se lahko slišalo, se pravi, dejmo več pristojnosti. Na drugi strani je potrebno imeti v svetih krajevnih skupnosti ljudi, ki so odgovornost pripravljeni prevzeti. Hopce fizel, le pa pridemo zdaj na ključno točko po mojem, zdaj malo pametujem, ampak po mojem na ključno točko, kjer pa skozi bolj padamo kot skupnost. Se pravi, da ljudje niso več pripravljeni prevzeti odgovornosti, ker ko vzameš odgovornost, imaš možnost, da se prav ali pa narobe odločiš in zelo verjetno se mrsikdaj tudi narobe odločiš.
In takrat te malo nabodajo. Te nabodajo in takrat moraš pač stati za tem, kar, za kar si se odločil. In tle pa vidim, da te pripravljenosti pa skoraj da ni več. In ravno temu je na nek način namenjen ta podcast. Ne? Se pravi, ti vidiš goreči grm, greš skozi puščavo, pelaš, garaš 40 let in seveda vmes ga tudi biksaš. Ne? In kaj zdaj ljudem reči, pa medijam reči, pa tako naprej, kako si ti reagiral v svojih odločitvah, za katere zdaj veš, da so bile morda napačne, pa so te malo nabodel? Zdaj ne bi se ponavljal s tem, da kdor dela greš in tako naprej, a ne, pa več, kaj delaš, več je verjetnost, da boš kakšno napako naredil. Je tudi odvisno od pogleda oziroma od informacij, ki jih nek trenutek imaš. Edina stvar, v katero res verjamem pri teh, v teh točkah je, da se moraš odločati zavedanjem, da skušaš delati najboljše, kar znaš. Se pravi, če ni nekega naklepa odzadi, če ni nekega zlega razmišljanja, ne? Imaš čisto vest. Imaš čisto vest. In če imaš čisto vest, če veš, da si se pač potrudil z vsem zavedanjem omejenosti, ki jo imaš, ne? Ja. Konc koncev, ko pa veš o določenih, a ne, občina pokriva vse od rojstva do pokopališča, od komunale do družbenih Mnogi dejavnosti. Mnogi so podsistemi, ki jih pač ne moreš v kratkem poznat, času spoznati. Ne? Ne moreš jih in se pač odločaš na podlagi tistega, kar veš, kar se... Zdaj, je pa več predpostavk, ki morajo biti izpolnjene. Ena je tudi ta, da se aktivno trudeš za deve razumeti, ne? Se pravi, ni, da sediš tam noter in pač se nek, vladaš. Vladaš, se nekaj odločaš in rečeš, se nisem slabo mislil, ne? Se nisem nič mislil. Moraš res se potruditi, to se jaz doskrat pohecam, nikoli nisem mislil, da bom znov ustroje cest tako natančno definiral, da bom vse tampone vedel, da bom vedel granulacije. Ne? Mene je to danes strašno zanimivo, ko prijem na gradbišče gledati, kako so, pa koliko je ta spodenga asfalta, pa koliko je ta zgorenga, ali pa kakšne so cevi za vodovod, pa kakšne... Pa si rekel, da fiska pa kemija nista šli, ne? Zdaj, ne, se, ja, zdaj tako v praksi razumem se, če bi kaj več mogel povedati, sem spet mrzel, ampak se trudeš, ne? Se poglobiš in zdaj, če ti greš s tem, pa karkoli delaš, to ni sam županski posel, to je vse po mojemu življenju. Če ti to delaš z eno strastjo, z eno odprtostjo in si se pripravljen malo učiti, pol stvari grejo, zato ker je svet tako narejen, da grejo. Ne znam razložiti, zakaj grejo, ampak pač preprosto vem, zdaj že upam reči, da vem, da bodo šle. Ej, je pa res toliko velik sistemov. Po moje občina en sistem z največ podsistemi, ki jih moraš kot župan obvladati. Tudi kot predsednik države ti ni treba toliko področji vedeti kot... Sigurno, župan, po moje, sigurno zato, ker se od tebe pričakuje, da jih poznaš. Ja, greš, za vse moraš vedeti. Ne? Greš v trgovino, pa nabiraš mandarine, pa pride nekdo pa reče, veste, en pa kun jašek, tam pa tam ja. Pa ne požira. Ne? Jaz mislim, da je fajn, da župan ve, kjer jašek to je. Pustim ja, in res je ti neverjeten, res. Ne? Ma ja, ampak lih zato se nekaj pustimo sad, zaradi tega, ker pač naša občina ima 78 kvadratnih kilometrov. To ni neskončno velik. In zdaj, če ti samo z... Kuk pa jaškov? Ja, to pa ne znam točno reči, če bi vprašali občanih in pozamašenih, ampak če ti stvari saj približno z odprtimi očmi gledaš in poslušaš, potem ne more biti na takem teritoriju skor teme, o kjeri bi ne vedel, zakaj se gre. Ne. Seveda je pa odvisno od tega, to vzameš kot neko službo, ki je tako, pač, da je, ali pa to res tako z veseljem počneš. Ne. Ej, samo... Ker je res toliko velik teh podsistemov, ki jih moraš štekati. Tako, od vrtcev, pogrebnih storitev, kulture, športa, galerije, zavode, ne vem kaj vse. Ne? Kako ti pridobivaš znanje? Tukaj bi težko dal nek nasvet, ki bi uporeženemu kdo sledi. Ne? Zato, ker za zapiske sem zelo slab, da bi karkoli. Uh-huh. Zelo pa rad berem. Uh-huh. Velik berem, zelo rad berem, zelo raznoliko in se mi zdi, da je to tista stvar, ki mi največ da. Sam kaj, to, da bi prav za županovanje ti koristilo branje, kaj bi to bilo, zakonodaja ali vrt, ali ne, vse, medij, ali vse. Kaj, zapisniki branje stari. Se meni zdi, ne, branje lahko začneva v najširšem pomenu, ne. Se mi zdi, da je danes strašno pocenjeno. Prebiranje zelo raznolike literature ti daje po mojem eno širino, ki jo obvezno bi moral imeti vsakdo, ki se ukvarja z delom v skupnosti. Po mojem ti ne pomaga nobeno izobraževanje, ne vem kako pensi poimenovano, ampak rabaš dobiti neko širino, ker po mojem je pravo sprejemanje šele v širini. Kaj bereš, potem je pa zelo odvisno. Ne? Jaz trdim, da zelo rad berem zgodovinske knjige, pa mogoče so mi Rimljani pa Grki še najbližji, ampak kaj enkrat to bereš, ugotavljaš, da se ene stvari tako niso nad spremenile. Ne? Sej sam ponavljamo. Ampak da grem pa na to, spremljati aktualno zakonodajo, spremljati določeni meri tudi medije, no? Čeprav moram reči, da tukaj sem zelo slab, ker se velike večine namenoma distanciram. Se najbrž ti ne bi znesel vsega, ne?
Pa, če bi bil priden, pa bi zjutraj kmal začel, bi zagotovo lahko vse časopise na hiter preletu, pa vedel, zakaj gre, tako pogledam sam kliping, pa tisto rad spremljam informacije, ki so vezane na občine in tako na delo občin. To se mi zdi, da je fajn, da si v koraku s časom ali pa mogoče včasih tudi kakšen korak vnaprej že znaš predvideti. Je pa spet tako, če ti, in zdaj vem, da to po mojem ta petič zdaj razlagam, če ti eno stvar delaš z veseljem, potem po mojem sploh ni treba nekih strašno velikih planov imeti, kako boš zdaj pridobival znanje, ker tebe vse zanima. Mm. In ti se sprot, infoti, ki jih dobiš, si jih zapomneš in jih potem znaš začeti kocke skup zlagati. Vse skupaj ni pa nič drugega, kakor pač neka sestavljanka. Ne? Zdaj, lahko 17 tisoč puzel v Medvodah ali pa na nivoju države. No, samo asfalti te na začetku niso zanimali najbrž, ne? Ne preveč, ampak pol ugotoviš, da te morajo zanimati, če želiš, da se s tistimi, ki izvajajo investicije, lahko pogovarjaš. Ampak je tudi o tem nekaj zanimivega, no moram reči. Ja, ali pa recimo vodo najbrž skrba. Si moraš usmisliti, ne? Tebe asfalti zanimajo zaradi ljudi najbrž, ne? Ja. Ker hočeš ljudem služiti, ne? Tako. Ja, to je zelo lepo rečeno, no. Jaz sem bolj, nisem na žalost verjetno na tako širokem načinu razmišljanja in potem me si rečem, da to je ena stvar, ki pač jo jaz moram vedeti, če želim ljudem dati pravi odgovor, ki imajo vprašanje. Še tole me zanima, z 28 leti si prevzel županovanje, pa si bil najbrž mlajši od vseh tam okrog. Kako si pridobil zaupanje, avtoriteto, dobro, sej nekje je pozicija, ampak če ti ljudje nasledijo? Odgovor bi bil v tem, da moraš vedno vedeti več kot ostali. Da te mora zanimati več kot ostale in da moraš videti širšo sliko kot ostali. In potem mislim, da večina ljudi vidi, da veš, kaj želiš početi oziroma da imaš vizijo in temu začnejo slediti. Tukaj noter po mojem leži odgovor tudi na to, kar so se prej pogovarjala. Ne? Zakaj vsako stvar se vtakant? Če jo na nek način skušaš spoznati, potem ljudje vidijo, aha, ok, ima big picture, ne ve, kaj dela. Potem ti mrsikdaj uprostijo, no, ali pa se jaz s tem tolažem, ti mrsikdaj koleriku uprostijo tudi to, da mogoče v kakšnem takem izbruhu zelo na glas stvari pove, a ne? Ampak reče, ok, ve, kaj dela. Če bi zdaj tukaj šel iz pozicije moči, To je brez veze, obsojeno na neuspeh. Sploh nekdo pri 28-ih z pozicije moči bi po mojem smešno izpadel. Mm. Seveda so momenti, kjer moraš zelo jasno povedati. Ne? Uprostite, to je pa moja funkcija. Od moje funkcije se pričakuje, da spoštujem zakonodajo in tlele ni debate. Ja sem star 28, 68, kukorkoli. Tole pa od tega ne odstopimo, zato ker to pa to prav, ne, in se tega in tega držimo, tako da tam jaz 28 ali pa 38 ali pa kukorkoli ni razlike. Se mi zdi, da to ljudje tudi znajo zelo spoštovati. No. Včasih podcenjujemo ljudi. Mi imamo nekje, jaz pravim temu sicer že zelo delač od zadi zakopano, a ne, nek občutek za pravičnost, nek občutek za to, da je za skupnost potrebno en del svojega časa, tudi svojega denarja v obliki davko ali pa kukorkoli dati, to imamo, je pa res, da je ta sodobna družba to zelo zametala, a ne, in gor navesla vse sorte, ker pač gor ne paše in potem predvsem te mlajše generacije so žrtve tega, da se do tega odzad ne znajo prekopati in sam še to, no, vezano na to se mi zdi ful zanimivo, da jaz kot smrkovc, ne, takrat ali pa enim pravijo, da še danes, večji del nisem imel težav s starejšimi. Sploh ne, ker so imeli nek odnos, ker so imeli neko spoštovanje, zavedanje, neko širino. Večkrat sem imel težav... Funkcije pri njih več pomenijo, ne? Ja, gotov. In večkrat sem imel težavo z generacijami, ki so meni bliže. Ja, ker nimajo več te avtoritete, da zdaj čez pati župan, ali pa prej smo skup krave pasali, ne, zdaj pa kaj se gre. Ja, pa jaz sem čist zadeh še danes, ki pasemo, kadar je sam, če pa prideš za neko zadevo na občino, se pa razume, da je pač relacija takrat drugačna. Ne. Najbrž je biti služeči vodja tisto, kar ljudje prepoznajo. Ne. A si tam res zase, da sep nagrebaš stvari, ali iskreno prideš in hočeš pomagati. Ne? To po moje se tudi dokaj hitro spozna. Ne? Ljudje so pripravljeni tudi danes mrz kakšno stvar žrtvovati za skupnost, če imajo občutek, da je zadej meter za vse enako dolg. Ja. To ljudi danes najbolj boli. Da imajo občutek, da so izigrani, da če niso dovolj ustrajni, da če niso čas tudi dovolj nesramni, ne bojo dosegali tega, kar je. Ko vidijo, da se da
z eno dobro voljo pa s tem doseči ravno tako, kukor če vsak teden se denarijo na občini, da bojo dosegali isto, potem hiter pridejo nazaj k temu, da, da je skupnost nekaj, kar potrebujejo in da so za njo pripravljeni tudi nekaj dati. Je pa pri tem treba biti zelo, zelo strikten, ker se stvar zelo hiter podere. Zdaj, vsaka skupnost pa potrebuje tudi neko identiteto, neko barvo, neko kus. Ne? In pri Medvodah ti si sicer zelo zaljubljen v, te vaše kraje, v vaše kraje in verjetno je tudi to po svoje sreča za te kraje, da so tebe dobili tudi kot turističnega vodnika in tako naprej. Zato, ker izziv Medvod bi lahko bil, da je nek privesek Ljubljane brez lastne identitete. Ne? Ja, res, ja. V pogovorih z župani, ki so župani recimo tisočletnih mest, rečem, veš, ti daš gor insignije, se pravi tisto župansko verigo in te pokrog vratu leže tisoč let zgodovine. Ne? Ja. Medvode sploh nimajo županske insignije in Medvode so nastale več ali manj po letu 45 z razvojem industrije. To je plus in je minus. Minus res v tem, da neke skupne identitete ni, da jaz sem Smlejc oziroma iz Šentomprge, iz Valburge in sem še če ravno zdaj nekaj časa v Medvodah, še vedno najprej Šentompržan, potem Šentomprc, Smlejc in tako naprej. Se pravi, ta mikrolokalna identiteta je pri nas kar močna. V vaseh je najbrž več kot ja, v tem novem ja, središču. Ja, zagotovo. A ne? In to je en velik izziv za Medvode, ker s čim pa se kot občan Medvod lahko poistoveten, kaj je tisto, kar je? Zgodovina na žalost samega mesta ne. Medvode so mesto postali leta 2006. Po drugi strani pa to ena neskončna priložnost in jaz to ves čas govorim na občini, da mi lahko delamo poteze v prostoru, ki jih marsikdo drug ne more. Se pravi, ne vem, pred dvemi ali tremi leti. Manj je stvari tudi z dediščino zaščitenih. Najbolj, ja, ne? Ja, čeprav jaz bi si želel, ker imam to zelo rad, da bi bilo tega več, ne? Ampak po drugi strani pa lahko predvsej bolj drzne poteze potegneš, pa lahko zarezonirajo samo dobro, zato ker je tam nek prej degradiran prostor, ki mu namenaš drugo vrednost in tako. Tako da to ni vedno slabo, no, to hočem reči. Je pa res, da se treba pri vsakem projektu, ki ga delaš, vprašati, se sliši zelo patetično, ampak se res trudimo, da bi se to sprašvali, a s tem gradimo našo identiteto, a s tem skušamo, pa čeprav na... Pa duha tudi, ne? Absolutno. Sej, skozi mislim, da identiteta ali pa... je pravzaprav nek predpogoj, no, ali pa nek sopogoj tega, da ti začutiš duha skupnosti. Mm. Duh skupnosti ni samo vprašanje, po mojem mnenju, identitete, ima ogromen drugih stvari, ki ga ogrožajo, mogoče celo bolj kot to, a je identiteta razvita ali ne, ker se lahko si pa tavžant let pa si zagaman, tako da sem kamer nič ne more premakniti oziroma se je težko živeti. Duh skupnosti, jaz mislim, da zdaj v tem času, v trenutnem času, veliko bolj ogrožajo druge stvari. Potrošništvo in pa ne. Ma ja, sej ne bi tukaj se ponavljal, ker verjetno to je tako zelo rabljeno že ko v nepodnebne spremembe, ne, pa tudi nisem vedno prepričan, a je potrošništvo odgovorno. Ali je mogoče sam to, da smo ratali leni, da smo ratali intelektualno tako leni, da je to noro. Odgovorno za tist, kar bi morali sami v življenju narediti, prelagamo kar na nekoga drugega. Zelo radi, se mi zdi Slovenci, ne vem, ker Slovence se mi zdi, da poznam, ostale ne morem soditi, zelo radi to na državo ali pa v mikroskupnosti na občino. Ne, če se ti ni v življenju nekaj zgodil, zaradi česar imaš resno težavo in si zdrav in čist normalno pameten, potem si ti dolžen skupnosti dajati. Medvode imajo recimo to težavo, ki je bilo prej rečeno, ne, privesek Ljubljane, bolj v smislu te suburbanizacije, tega, da se ljudje iz mesta zelo radi priseljujejo na tako zvano podeželje, če je to še podeželje. Vprašanje pa, koliko se s tem zgubla duh skupnosti, ki je tam živela. Pa nočem biti nič žleh do tistih, ki k nam pridajo, sem pa do njih doskrat kritičen, ker se mi zdi, da razumejo skupnost, nažalost mnogi, kot bi prišli v trgovino, kjer si iz polic zbirajo tist, ki jim paše, ne. Pa ne gre tako. Seveda jaz razumem, da imate take in take in take zahteve, čeprav bi včas tudi lahko gledali, kaj išete, kam so te preselili, ne da takrat gledate sam čim nižji komunalen prispevk pa tako naprej, ampak da se gleda cel paket, ki ga dobiš. Predvsem doskrat rečem tem ljudem, ki se pol doskrat tudi pridejo kaj pritožvat, da ti od skupnosti lahko zahtevaš samo toliko, kot skupnosti daš. Vse ostalo je parazitiranje na račun skupnosti in mora nekdo drug toliko več narediti, zato da ti na tem lahko parazitiraš. In to
Je pa vprašanje, ki bo po mojem mnenju ključno v naslednjih 5 do 10 letih, če želimo kot država preživeti. A bomo razumeli, da moramo priti nazaj, ne? Danes je čas socializma ful demoniziran. Jaz ne vem, jaz nisem, ali pa tiste 3 leta, ki sem bil star, ne vem, kako je to bilo, pa nič ne vem. Pa izhajam iz družine, ki je bila politično čist neopredeljena in tako. Ampak ene stvari so fajn funkcionirale. Ene zadeve, tako kaj jaz poslušam, pa razumem, da je kar gledaš nazaj, doskrat povezano z nostalgijo. Ne? Ampak en občutek za skupnost je bil pa čist drugačen kot danes. In jaz mislim, da bomo na tem mogli zelo, zelo delati. Najbolj generacije, moje generacije, pa generacije 5-10 let starejše, da ne govorimo o njih mlajših. Ne? Ja. Če ne bomo tukaj radikalno prerezali in začeli nehal jaz temu rečem, brbletke v 3 dni, ker smo ful pametni teoretsko, ampak praktično vsak dan z vsako gesto, ki jo naredimo, zame je gesta, dela v skupnosti se začne pri tem, da ko se nekdo v lokalno skupnost presel, a pride, mi imamo zelo živahne, tudi po zaslugi društev, ki so živa, čistilne akcije. A ti peleš svoje otroke, pa čeprav si prišel lansk let k nam, pa nisi noben, nisi umpaca, ki odpre šipa v avtu, pa vrže ven, piksno. A greš na čistilno akcijo, a daš svojim otrokom vedeti, da ja, prvo, kar je, ne boste svinjali, zato ker to, se to, ne, da se ne spodobam, ker se ne počne, in drugo, niste vi tisti, ki ste to metali, ampak mi gremo zato, ker si želimo, da tukaj, kjer živimo, da je lepo. Ne, in pol koga vprašam, ki se pride pritožvat, jaz imam pondelkih te ure za učane, in ga najprej vprašam, a pa ste blikdaj na čistilni akciji, ne, pa me gleda, kaj tele v nova vrata. Ja, tukaj se začne. A ste član kakšnega društva? Jaz ne pravim, da vsi morajo biti člani nekih društev, pa to čem to. Ampak je pa to ful dober simptom. A sem jaz pripravljen en del svojega časa dati za skupnost in ne zdaj, da mene silite v športno društvo, ker sem čist motoričen debil, skoraj bi lahko rekel, ne, ampak pet pa razvije tiste talente, ki jih imaš, delajo v tistih društvih, ki si, ste šel lani v penzion, super, a ste šel v naše društvo upokojencev, a jim znanji, ki jih imate, pomagate, da bojo lahko organizirali izlet, da bojo lahko ne vem kaj vse, a ne, tukaj tiste vprašanje, a gleda vsak sam, prosite zrazu na svojo rad. In tukaj, to bo treba, evo, zdaj sem se čist razvnel, ampak to me res, tako me boli. Tukaj si ti noter. Tako me boli to, no. To je tvoj goreči grm. Ja, verjetno res, no. In tukaj si ga deliva, zato sem se tudi jaz takoj zažgal, da bi te povabil v podcast, ker imava iste. Ja, nisem se kakor zahvalil, zelo veliko sem razmišljal o tem, kakšna čas, da lahko tu pridem, oziroma še sem si to zaslužil, ampak... No, ja, no. Ne, res, zato, ker pač... Tudi meni je čas, da si prišel, ne. Vse je to, kar delamo, je pač delo za eno skupnost v upanju, da delaš čim več, ampak res, a ne mi, da so se spoznala preko participativnega proračuna. To je bil zame projekt, v kjer ga jaz najprej nisem verjel. Mm-hmm. To tudi čisto odkrito povem, zato ker jaz participacijo razumem tako široko, da se mi je zdelo, da to celo omejuje. Ne? Ja. Meni se zdi participacija dolžnost vsakega človeka. Ne, da zdaj v tem delamo spet neko jedrsko znanost, pa ne vem, koga toplo vodo odkrivamo. Ljudje so včas znali participirati, pika. Danes pa iščemo 1001 način, ampak moram v tem projektu reči, da se ugriznem zdaj v jezik in ugotovim, da je za določen del bil pa čudovit in je super za laufo. Saj kakšnega novega mečka naaktivira. Točno to. Res pa, da tudi koštaj, ni treba vedno pogledati. Nič hudega, jaz trdim tudi to, ne. Sredstva, ki so vložena v participativen proračun, to zdaj pri nas po prvem krogu že lahko rečemo, delač od tega, da bila zgubljena sredstva. Zato, ker ljudje to izglasujejo, reče, le to je nam pomembno. Včasih mi tudi pozabimo na občini, kaj ljudem pomembno, ne. Mi gremo v tisti maniji velikih projektov in tega, kaj treba vse rešiti, čist pozabimo na otroško igrišče. Ne? Pa ljudje mi otroško igrišče včasih veliko bolj pomembno, kakor to, a bo zdaj tam tista cesta čist na novo poflikana oziroma na novo narejena, ali se bojo pač po njej še 2 let vozili. Tako, kot sem prej rekel, mrzkakšno stvar smo pripravljeni potrpeti, če imamo občutek, da smo slišani, da lahko participiramo. Tako da ja, tukaj no, ta izziv res... Mal sem zdaj že dolgočasen, ampak se mi zdi, da je res ključen, veliko bolj pomemben, ker 100 drugih neumnosti, v kjerih kot družba razpravljamo in posvečamo čist preveč časa in o tem bi se morali pogovarjati. Kako ustvariti med nami toliko zaupanja, da bomo z veseljem dajali skupno dobro? Zelo lepo rečeno, ja. In zakaj se ti mostovi zaupanja skozi podirajo? Kdo pomaga, da se podirajo? Mogoče kdaj tudi reči, ta pa ta je odgovoren za to, da se podirajo. Jaz z vidika lokalne skupnosti sem mrsikdaj nesrečen, ko gledam, kako se župane označuje kot neke lokalne šerife in tako seveda je kje kakšen
Gotov je, ampak najte mi skupnost, kjer ni 1-2% tako ali drugač devijan. Jih je, ampak na podlagi teh ne moreš soditi. Vidim pa ogromen pozitivnih norcev, ki rinejo in bi vse dali za to. Vse v tem smo včasih tudi res lokalno malo omejeni. Tam se preklamo in vsak za tisto svojo vleče in tako. Čeprav meni je to čas kar simpatično, ni nekega takega, tako sem prej rekel, ni nekega zlega naklepa odzačutiti. In se lokalne skupnosti zelo zapostavlja. To delo na lokalnem nivoju, zavedanje, da lokalni, pa nic, da jih ne lobiram za višjo povprečnino, pa ne vem kaj, ampak ljudje 80% stvari, ki jih v, v nekem osnovnem življenju, ki se jih dotikajo, so povezane z lokalno skupnostjo. Obramba, zonanje zadeve, notranje zadeve, tudi relativno malo in tako naprej, se ljudi v njihovem življenju presnet malo dotikajo. Vprašanje osnovne komunale, vprašanje vrtca, šole, knjižnice, tudi pokopališče na konče hočete, je tista stvar, ki običajnega človeka v nekem običajnem življenju se pa zelo, zelo dotika. In če pomislimo, kolikrat so te teme izpostavljanje v naših pogovorih ali pa v nekem dojemanju javnosti, da nam izreku besede mediji, politiki, ne? Kolikrat pa neke druge zadeve, ta fokus bi se moral malo nazaj vrniti. Hvala, Nejc, sam še v prihodnost pokukava za konc. Če sem prav razumel prejle iz konteksta, tretja epizoda županovanja boš poskusil? Ja, ponovno stopam na tehtanco, ne? Če ravno sem se od prvega mandata dejansko zredil za 10 kile, to ne pomeni prav čist nič, ki so volitve, pa bomo videli, no? Če ljudje še delijo del te vizije, ki jo imam, potem bom vesel, če bojo menili, da je kakšna druga vizija boljša, tudi ne bom čist nič zameril, jaz vem, da bom v mojem kraju še zmerom, pa verjetno do konč življenja zelo z veseljem aktiven. Ampak kaj je ta tretja epizoda, ne? Če to gledamo tako kot neko nadaljevanko, najbrž bi te dolgočasilo samo ponoviti prvi in drugi mandat, ne? Zaključujo lahko s tem, kar so pravzaprav začela po mojem, ali pa zelo podobno. Delo na občini v resnici ni monotono, ne more biti monotono in se zelo težko ponavlja. Da pa se časi, ki so pred nami, prav zagotov ne bojo ponavljali, mislim, da nam je jasno vsem. Bo že okolje poskrbilo. In jaz... Ni treba tep med vizijo, res, kaj hočeš. Mislim, fajn je, da jo imaš. Fajn je, da imajo lokalna okolja ali pa ljudje, ki tam delajo neko vizijo, ker bo to zelo, zelo pomembno v časih, ki prihajajo. Pa nočem biti zdaj nek pesimist na konc najenega pogovora, ampak ko smo se z mojo ekipo pogovarjali, želimo iti še povprašati za en mandat, je bilo moje stališče, da dejmo ne obljubljati ljudem nekih projektov, dejmo ljudem samo reči, da se bomo ta 4 leta, ki so pred nami, na vse pretege trudili, da bo skupnost preživela. Ker leta 2018, se pravi pred zadnjimi volitvami, nihče ni mislil, da se bo zgodilo to, kar se je v zadnjih 4 letih. Pred temi volitvami si ne znamo predstavljati, kaj se bo v naslednjih 4 letih zgodilo. In delati zavedanjem, da pletemo mrežo lokalne skupnosti, ki bo v vsakršni življenjski situaciji ujela človeka, da bo poskrbela za tiste, ki so najbolj ranljivi, da bo se trudila, da tudi tisti, ki se poslavljajo, ki so umirajoči, da lahko z nekim dostojanstvom se poslovijo v svoji skupnosti in da bo imela prostor za tiste najmlajše, jaz mislim, da bo to največja kvaliteta skupnosti v prihodnih letih. Mogoče je pa pol vizija to, da bi skupnost v naslednjih 4 letih postala odporna na šoke iz zunanjosti. Zagotovo, če bo hotela preživeti, bo po mojem morala postati. Hvala, Nejc, res je bil navdihujoč pogovor. Hvala, tudi jaz sem zelo vesel, da sem lahko bil del tega pogovora. Upam, da pa res kakšna stvar ostane in odzvoni komu.